predsednik krajevne skupnosti, člani sveta krajevne skupnosti, občinskega sveta, cenjene gospe in gospodje. Lahko rečem, da sem zelo vesel, da vas lahko pozdravim ob zaključku še enega pomembnega projekta za občino Podčetrtek. Ta projekt je bil v osnovi narejen leta 2010, do leta 2012 je bil noveliran, malo popravljen. Seveda zaradi tega, ker smo imeli v začetku malo možnosti še kje dobiti malo večje sredstva, kot so se nadaljne zgodila. No, potem smo nekaj let čakali, ga prestavljali in tako dalje. No, v letošnjem letu je bil v proračunu in zato smo pridobili, oziroma moram tudi to povedati, da bomo pridobili v naslednjem letu 70 tisoč evrov, čeprav investicija je v celoti plačana. Se pravi, to gre pri teh evropskih projektih, tako da se malo zamakne nekatere stvari. Partneri so bliže našteti, investicija je bila v osnovi vredna 175 tisoč evrov, mi smo morali dodati še v prvem delu 40 tisoč evrov, potem pa še 20 na osnovi tega, da smo približno, jaz govorim, bomo te pa točne številke tu dobili, zato ker smo se odločili, da poasfaltiramo tudi krak iz te Emine poti proti Sodni vasi, ki nam je ga že v obseh deževjih pravzaprav odnašalo. No, projekt je izredno pomemben za naš, lahko rečem, turistično občino. Ljudje, ki jih tukaj že srečujem, se že sprehajajo in veliko jih pride. Naše poti so pravzaprav vse zelo obiskane, predvsem tudi zaradi, ne samo zaradi turizma, tudi zaradi druge dodatne turistične ponudbe. Vesel sem pa, da tudi zdaj izvajamo približno pol milijona evrov vreden projekt, ki je bistvo, se pravi, prestavitev ceste oziroma ukinitev nivojskega prehoda in pa seveda ureditev tudi prestavitev raznih vodov in dodatni vodi še pridejo, se pravi, še neki vodi bodo noter postavljali. Kot veste, smo imeli lani v letošnjem letu tudi neurje in ravno na tem odseku je bilo tudi saniranih kar nekaj plazov, eden v Cmereški gorci, eden ravno pred parimi dnevami pri Sveti Emi, kar manjši usadi tule proti Arčino. Skratka, lahko rečem, da tole območje, ravno tole območje je v zadnjem času dobilo izredno veliko investicij in denarja in verjamem, da se bo tudi po tej zaslugi še dalo boljše preživeti in pa tudi boljše živeti. Seveda, s tem nismo končali, kot veste, teče oziroma se zaključuje projekt Vonarskega jezera, kar se tiče zapornic, ki ga v bistvu delajo državi. Se pravi, približno dobra 2 milijona evrov vredna zapornice bodo v kratkem končane. Sicer nismo zadovoljni, včeraj smo bili projekt, katerim nam država nalaga celovito naravovarstveno presojo. To bo kar veliko dela prineslo, ampak verjetno, da bomo tudi te zadeve speljali v naslednjih letih, da bi prišli tudi od tega, kar se želimo, izvitev Vonarskega jezera. Vsem se zahvaljujem za dobro sodelovanje, vsem partnerjem, vsem, ki ste kakorkoli prispevali k temu, da imamo sedaj urejeno to peš pot. Želim, da jo veliko krat obiščete, da veliko krat se sprehodite. Tisti, ki pa uporabljate na onem drugem delu, ko imate asfaltno cesto, pa tudi želim varno vožnjo. Jaz upam, da bo zdaj veliko manj problemov s pluženjem, kot smo ga imeli v preteklih sezonah na tem delu, da bomo to lažje dosegali, kajti tam, lahko rečem, je bila cesta res že zelo uničena, tudi v makadamskem stanju in verjamem, da bo sedaj bolje. Pa še eno stvar moram reči, pazite na zapornice, seveda znaki bodo zdaj postavljeni, pazite, imamo na vsaki strani zapornice, zapornic pa nismo dali za to, da bi se kjerem ne bi dopalo, da bi se tam vozil, ampak skratka, že takoj, ko smo asfaltirali, smo imeli veliko takih, ki ravno niso zaželjeni na tem področju, govorim predvsem o štiri kolesniki. Še enkrat uživajte in varno hojo in vožnjo. Hvala. Jaz moram povedati, da sem vesel vsake nove prireditve na področju turizma. Gre za to, da dobro vemo, da smo mi tukaj v naših krajih dobri na tem turističnem področju, zato ker imamo poleg tiste osnovne ponudbe, hotelske, bazenske, zdravstvene, dobro razvito tudi dodatno ponudbo. Pa ne samo gostinsko in vedno bolj pomembno postaja to, da imajo ljudje, ki pridejo v naše kraje na oddih, na počitnice, kaj početi med zajtrkom, kosilom, med kosilom, večerjo in pa po večerji. In take poti, še posebej, če so na nek način
dobro označene, namenjene tudi izobraževanju, ogledu nekih novih znamenitosti, so velika dodana vrednost. Mogoče mi tukaj domačini na to ne gledamo s takimi očmi, ampak ljudje, ki pridejo daleč, pa znajo take pridobitve ceniti in verjamem, da je to samo en začetek urejanja naših tematskih poti. Poleg kolesarskih stez in pa cest, ki jih imamo na našem področju v smeri, da bomo vse naše pomembne točke v tej okolici povezali v eno še bolj celovito turistično ponudbo. Kot sem povedal, se veselim vseh teh turističnih pridobitev na našem področju, kajti vse to kamen poleg kamna dela slovensko turistično ponudbo našim gostom prosto boljšo. Verjamem, da je pred nami na tem področju v naši občini še veliko izzivov, ampak verjamem tudi, da jih bomo znali nasloviti in rešiti tudi vse tiste morebitne probleme. Zavedati pa se moramo, da z rastjo turizma prihaja do tega, da se srečujemo domačini in pa turisti. In verjamem tudi, da bomo tudi ta problema in pa ta bodoči izziv znali nasloviti in ga rešiti za zadovoljstvo mestnih. Želim vam, gospod župan, ali pa vsem nam tukaj, da bomo še naprej našo ponudbo nadgrajevali in okolico in turiste izzivali z vedno novimi dobrimi zadevami. Hvala.